Za montažo potrebujemo tesnilno tekočino, zaščitni trak, ventil in ključek za pritrjevanje, škarje in križni izvijač. Začnemo 15 cm pred ventilom in z mirno napetostjo nalijemo trak. Končamo pa spet 15 cm čez ventil. Lukno za ventil se naredi s križnim izvijačem. Vstavimo ventil. S strani damo o-ring. In pa matico, tako da pride o-ring v utor. Prav začnemo tako, da damo obroč v gumo. Zato da je guma potem čim bliže svoje stene. Pomagamo si lahko z montirnim snemalnim vzvodom. Plašč nekoliko napolnimo s stisnjenim zrakom. Sledi tesnilna tekočina. Količina mleka, ki je potrebna, je označena na tabeli na steklenički ali na plastenki. Enostavimo na ventil in stisnemo v sistem. Tesnilno tekočino lahko neposredno ulijemo v plašč. Potem je treba samo še natakniti. Plašč na koncu nameščamo nasproti ventila. Stavimo ventil. Vidimo z orodjem, ki ga dobimo zraven ventila. Plašč zdaj napolnimo s stisnjenim zrakom. Na najvišji dovoljen pritisk je označen na gumi. Celoten obroč zavrtimo, da se tesnilna tekočina porazdeli po obodu. Po potrebi naslednji dan tekočino dolijemo.